fenomenalno. Jaz mislim, da če bi si zaželil pretekmo ta rezultat, bi so se mi želje izpolnile, ampak mislim, da je bilo fantastično. No. Občutki so prekrasni. Jaz moram reči, da sem pozitivno presenečen. Naletel sem na krasno ekipo, ki večino jo več ali manj poznam, ampak moram reči, da so odreagirali fantastično na vse te pritiske, na vse to negativno podobo v medijih, pa odstope in moram reči, da je bilo, da so odreagirali na pravi način. Imam, definitivno, mislim, da je današnja podoba, je bilo, moram reči, da pritisk rezultata, rabili smo to zmago, no? In zdaj bo definitivno bo lažje delati in imamo strategijo, vem kako naprej, poznam jih in mislim, da bo šlo še navzgor. No? Ja, da v bistvu obljubljam, da se bojo fantje tako borili, kot ste se danes borili in upam, da jih bo naslednjič na domači tekmi več, kot jih je bilo danes.